spoštovane gledalke in gledalci Novih obzorij. Gotovo je vsak od vas že razmišljal, kako naj se loti pospravljanja hiše, vrta, delavnice ali česa drugega. In ob pospravljanju moramo žal ločiti stvari na uporabne in neuporabne. Navadno zadržimo uporabne in za vsak slučaj shranimo še nekaj tistih stvari, ki se že nekaj časa nabirajo in nas ovirajo prostoru. Danes pa smo z Jezusom postavljeni v Jeruzalemski tempelj. V Evangeliju spregovori in stori povsem drugačno dejanje, ki ga ni nihče pričakoval. On vstopi in z vrvi splete bič, s katerimi bo izgnal iz Jeruzalemskega templja tisto, kar ne sodi van. Dogodek čiščenja Jeruzalemskega templja po opisu deluje zelo dramatično. Beg živali sem in tja, upor in jeza menjavcev denarja ter tistih, ki so v templju preprodajali daritvene živali. Ta tempelj je skozi čas postajal prava tržnica, tako da je vernikom gneča pri menjavcih denarja in prodajalcih živali onemogočala miren dostop do same notranjosti templja. Zaradi menjave in trgovanja z daritvenimi živalmi so prodajalci v svojih srcih postajali vse bolj polni naklepov po čim večjih dobičkih. In v to sredo vstopa Jezus. On, ki pozna misli njih src, prihaja, da jih izžene iz kraja, ki pripada nebeškemu očetu. Ta hiša, naj bo hiša molitve, smo slišali. Ali je bilo res potrebno čim več zaslužiti pri menjavi tempeljskih daritvenih živali? Na začetku ni bilo tako. Skozi čas pa je vse več materialnih stvari krojilo pot, ki je vodila v samo središče jeruzalemskega verskega življenja. Bratje in sestre, ta Jezusova gesta ni bila namenjena le za tisti čas. Jezus sam pravi, Božja hiša naj bo hiša molitve. In na koncu, ko doživi izreden upor proti njegovemu dejanju razdiranja nakupovalnega središča, zahtevajo znamenja, s katerimi bo potrdil svoj namen uničanja te tržnice. Smo v postnem času in prav je, da ovrednotimo tudi naš pogled na materialne dobrine. Jezus je jasno pokazal, kar je v bistvu našega obstoja in to je odnos z Bogom. Tudi nas lahko Jezus sprašuje in čaka na naš odgovor. Kje v svojem srcu imam pripravljen prostor zanj in za njegovo besedo? On sam izreče, jaz sem sedaj živi tempelj. Če je torej Jezus za nas svetišče in mi v njem molimo in častimo Boga Očeta, se moramo vedno znova potruditi, da nas dobrine tega sveta ne zadržujejo stran od Boga. On želi, da bi v postnem času odstranili vse tisto, kar nas pretirano zasužnjuje, nam kvari naš pogled in nas zadržuje stran od bistva naše vere. S podobnimi besedami pove tudi apostol Pavel v današnjem drugem berilu. Judje zahtevajo znamenja, Grki iščejo modrost, mi pa oznanjamo Kristusa križanega, ki je Judom v pohujšanje, poganom v nespamet. Sestre in bratje, v tem postnem tednu očistimo stanje svoje duše, vsega tistega, kar ne krasi Jezusovega templja v našem srcu. Pretirana sebičnost, da Boga ne potrebujemo, naši razvrednoteni pogledi na življenje, od spočetja do skrižem preizkušene starosti. Kot kristjani odpravimo iz sebe misel sveta, da lahko živimo le zase. Naj nas Kristus svojim pogledom ozdravi. Preprosto, pustimo, da njegova beseda dela najprej v nas samih. Njegovo telo, ki je novi tempelj, je bilo udarjeno na veliki petek z drugačnim bičem in z drugačno človeško mislijo. Ne potrebujemo te, so vpili. Njegovo telo je bilo razlomljeno na križu, vendar ne uničeno. Na velikonočno jutro pa je vstal z novim templjem svojega telesa, ki je premagalo vsako nasilje in smrt. Ni več nobene ovire, ki bi nas ovirala v srečevanju z Bogom. Jezus želi, da bi našli Boga najprej v svojem srcu,
po osebni molitvi in iz nje v mirnem sobivanju z brati in sestrami. Današnji evangeliji lepo povzamejo besede svetega papeža Pavla VI., ki je nekoč izrekel: On je središče zgodovine in sveta. On je tisti, ki nas pozna in ki nas ljubi. On je sopotnik in prijatelj našega življenja. Blagoslovljen postni čas vam želim.